Ivan äitinsä kammarissaan virsiä veisata huijutti. Kuntala poikana murissaan ennen tyttöön huijutti. Eikä tätä poikoo ennen haittaa sillä kolaskoo laijassa laitaa sen tiippu. Mutta putähtyy tippu hiljalle. Siellä oli lystiä soikon jälkeen, sain minä kerran sykkyytteen. Kotti kun mentini, anna se riitä ja Ieva jo alaton nyhkyytteen. Minä sanon Ievalle, mitäpä se haittaa, laskema vielä hiilajiasta laitaa. Sarpini, puttu, putta, putä, tytti, putki hiljalle. Muorille sanoi, jota tukkee suusien ruppe, sun terveitä sattomaan. Terveenä mies, kun korri on ruusi ja mä sitä murjuus makkoomaan. Sarpini, poiko, selvi, haittako akkoja hikkii lajiasta laitaa. Sarpini. Savonlina je sedež občine in ima 27.420 prebivalcev in leži na območju jezera Sajma. Mesto je bilo ustanovljeno leta 1639 in je dobilo ime po gradu Olavinlina. Grad je postavil Erik Axelsson Todt leta 1475 v prizadevanju za zaščito Savonije in nadzor nad nestabilno mejo med kraljevino Švedsko in njenim ruskim nasprotnikom. Med rusko-švedsko vojno 1741 do 1743 je grad okupiral feldmaršal Peter Lahi. Med letoma 1743 in 1812 pa je bil grad po odločitvi Rusije nazaj pod Finsko kot del stare Finske. Mesto je povezano železniško progo, prav tako ima tudi letališče. Univerza vzhodne Finske ima tu svojo enoto predvsem za izobraževanje učiteljev. Mesto je tudi gostitelj letnega festivala Savonlina Opera. Opera se izvaja na odru zgrajenem v notranjosti.
Olavin Lina je danes najbolje ohranjen srednjeveški grad v severni Evropi. Nahaja se na jugovzhodu Finske v sredini Saima jezera na majhnem otoku Kirensuare. Most, ki povezuje mesto Savonlina, je edini dostop do celine v zgradu. Grad je postavil Erik Axelsson Todt leta 1475 v prizadevanju za zaščito Savonije in nadzor nad nestabilno mejo med kraljevino Švedsko in njenim ruskim nasprotnikom. Prva faza izgradnje traja približno 10 let. Pri tem je bil zgrajen glavni grad, ki se dviga na zahodni strani otoka in višje. Je sestavljen iz treh stolpov, dveh zvonikov in stolp Sveti Erik, ki so povezani z okoliškimi stenami. Ob njegovem zaključku je bil Olavin Lina pripravljen za obrambo. Do konca 15. stoletja so bila gradbena dela končana v stanovanjskih prostorih. Grad je imel v tistem času 5 okroglih stolpov z visokimi zidovi. Začetek 18. stoletja je bil eden izmed prvih treh stolpov, stolp Sveti Erik bodi si porušen ali pa je padel sam od sebe. S prevzemom gradu strani Rusov leta 1743 so začela nova gradbena dela za izboljšanje obrambe. Med drugim so bile zgrajene kotne trdnjave. Oba stolpa in zvonik iz 15. stoletja so bili takrat opremljeni kot stanovanjski bivalni prostori in se štejejo kot najzgodneje neposredno povezani s sanitarijami v bivalnem prostoru na območju Evrope. Ivan III. Je 1495. in 1496. dvakrat neuspešno oblegal grad. Prav tako v času kralja Gustava v vojno proti Rusiji od 1555 do 1557 je grad odigral pomembno vlogo v številnih napadih sovražnika. Samo v veliki severni vojni 1700 do 1721, ko je švedskim vojakom leta 1714 po dolgem obleganju Rusov zmanjkalo hrane in streliva, ta pade pod rusko oblast. 1721. Švedska prejme grad z mirovno pogodbo, s pogodbo Abo, ki 22 let kasneje v rusko-švedski vojni od 1741 do 1743 se je grad zopet vrnil v roke Rusov 1743. leta. Po rusko-švedski vojni 1808 do 1809 Švedska izgubi nadzor nad Finsko in 1809. je veliko vojvodstvo Finske razglasilo kot avtonomni del ruskega imperija. Olavin Lina je s tem izgubila svoj vojaški pomen. Ruski vojaki so zapustili grad leta 1847. Potem je grad služil kar nekaj let kot zapor. Leta 1860 pa je požar povzročil veliko škodo, zato grad sprva ni imel nobene funkcije. Končno doživi grad obnovo v 19. stoletju in pozneje temeljito prenovo, izvedeno v letih 1961 do 1975. Od takrat je grad odprt za javnost. Olavin Lina je turistična atrakcija, ki ga vsako leto obišče množica turistov. Notranje pohištvo komaj obstaja tako, da so v sobe nameščene dve manjše razstave. Nekatere sobe, vključno s kraljevo dvorano in ekumensko kapelo, pa je mogoče najeti za poroke, zabave, seminarije in drugih dogodkov.